Lep pozdrav, drugi ja. Danes bomo govorili o hitrosti valovanja na struni oziroma na vrvi. Če se spomnite, prejšnjič smo obravnavali, v bistvu smo imeli en tak uvod v valovanje. Bomo pogledali, malo bomo ponovili. Najprej pa napišemo naslov. Hitrost valovanja na vrvi. Gremo najprej pogledat simulacijo. Prejšnja snova torej bila valovanje. Da vas malo spomnim. Če pogledate, tu imamo tipični primer prečnega oziroma transverzalnega valovanja, to je vrv ali pa veriga s členi, motnja potuje v desno, pri čemer členi zanihajo prečno na smer valovanja. Ne premakne se le v desno, ampak gor in dol. Lahko tudi začetek sinusno zbujamo, torej da delci nihajo sinusno kot nihalo, ko smo spoznali nihala, in potem vsak prejšnji delec zmoti naslednjega in imamo val. In lahko definiramo, to še moram dušenje dati na nič, da bomo ide malen primer kot v naravi. Torej, v tem času, ko delec napravi en nihaj, en val naredi eno valovno dolžino. Če je valovna dolžina približno 4 cm, v tem času, ko zaniha gor-dol, v tem času bo val prišel do štirke. Če to še pokažemo, gledamo prvo točko. Zanihaj bom zmeral na štoperce. Torej, stop. 0,62 približno. Zdaj še bom pa izmeril, kdaj val, ta vrh vala, pride sem do štirke. Ker to je približno valovna dolžina, če bi ustavili to valovanje od vrha do vrha je valovna dolžina. Ja, nisem čist pravil zadev še enkrat. Ampak rezultata bi mogla biti enaka. Približno se ujemata zaradi moje napake, ker ne stisnem dovolj hitro. Ampak v tem času, ko delec zaniha, naredi tudi eno valovno dolžino. To je valovna dolžina približno od vrha do vrha. Torej, dva sosednja delca, ki nihata istočasno, sta ta delec, pa ta delec tule nekje na vrhu. V enakem času sta spodaj in zgoraj. Med njima ni zamika. In tale razdalja, kot smo definirali, je valovna dolžina, potem smo definirali tudi hitrost valovanja, frekvenco in tako dalje. Ne. Reševali ste ene naloge, ki ste jih večina oddali, tisti, ki še jih niste, vas pozivam, da jih še oddate, da bomo imeli na koncu naloge rešene in da boste znali. No, današnja snov je zelo kratka, ker ne bomo izpeljevali te hitrosti valovanja na vrvi. Lahko bi jo, ampak bom samo podal enačbe, zato da boste kasneje lahko reševali naloge. Enačba je čist logična, čeprav na prvi pogled se nam zdi komplicirano. Lahko tole vrv zamenja komot tudi struna. Lahko to struna. Na kitari, se pravi tisti glasbeniki, to gotovo poznate. Pa, če narišemo za eno struno ali pa vrv, kaj vam je ljubše. Če struno zanihamo,
oziroma vrv zanihamo, val potuje v neko smer, se pravi motnja, ki sem jo tukaj označil, potuje v desno s hitrostjo c. In ta hitrost je odvisna od določenih parametrov s pomočjo drugega Newtonovega zakona. Če se malo potrudimo, lahko to formulo izpeljemo, ki jo bom zdaj napisal na tablo. Torej, logično je, oziroma sklepamo lahko, da bolj kot napnemo vrv, bolj hitro potujejo valovi, torej zgoraj mora biti sila, spodaj, bolj kot je masivna vrv, večjo maso kot ima, bolj kot je gosta, manjša hitrost valov, torej spodaj mora biti gostota, zraven te gostote pa še je presek tele vrvi ali pa strune ali pa napete žice, karkoli. Torej, to je presek, to je gostota, to je pa sila, s katero je napeta vrv. Seveda vstavljate silo v newtonih, gostoto vedno v to enačbo vstavljate v kilogramih na kubičnih meter. Torej, če boste v drugih enotah, boste dobili napačen rezultat. Presek pa dajte vedno spremeniti v, ne v kubične, se obračujem. Šola nadaljavo mi škodi. Kvadratnih metrov, sila, pa so enote seveda v newtonih. In to enačbo si date v rdeči okvir. To je enačba 1, ki jo seveda uporabljate pri računanju nalog na to temo. No, napisali še bomo naslednjo enačbo, izpeljali jo bomo iz te. Tista enačba se tudi zelo pogosto uporablja, v bistvu je identična tej praktično, ampak če vemo, da je gostota masa deljeno z volumnom, torej masa te vrvi deljeno z volumnom vrvi, potem lahko to vstavimo not. Ne? Ampak dajmo še še prej pogledati, kaj še lahko storimo, torej dajmo še razpisati to zadevo. Torej, gostota je masa olomljena z volumnom. Zdaj, če se eno struno narišemo, da vidimo, kaj je zdaj ta volumen struno ali pa vrv, ne? Zdaj, ne vem, včasih govorimo o struni, včasih o vrvi, da vas to ne moti. Torej, to je ta omenjen presek, kot da če bi struno prerezali ali povrlo in bi ta presek zmerili. Maso pač načeloma poznamo, torej volumen, to je v bistvu volumen valja, ne? Dolžina valja krat presek. S krat L. In če tole zadevo zdaj vstavimo v tole našo enačbo, tole gostoto. Potem se presek pokrajša in ostane zgoraj L, spodaj pa M. Torej imamo, to lahko stavite za vajo sami noter, ne? Tega koraka zdaj ne bom kazal, pa naj bo ta korak za domačo nalogo, se je čisto enostavno. Tretji letnik oziroma drugi letnik, morate to se znati izpeljati, brez vsakega problema. F krat L, olomljeno z M. Se pravi, logično je, večja kot je masa, manjša hitrost, daljša kot je ta struna, večja hitrost, pri enake sili seveda. Če zdaj damo to še v okvir, drugo enačbo,
Tako, ti dve enačbi uporabljamo. Veliko krat uporabljamo kartole, odvisno od naloge, kateri podatki so podani, če imate gostoto, veste, da uporabljate to, če pa imate to, pa uporabljate to. Lahko pa seveda s pomočjo gostote uporabite to, če se te ne spomnite in pridete v to obliko. Prehajate lahko iz ene oblike v drugo. Pri čemer original izpeljava enačba je pač tole. Če imate kako vprašanje, dajte vprašati, kadarkoli, na Skype, posebno sem dosegljiv, sicer pa je osnovn, tam, kjer komuniciramo, osnova je mail, moj mail. In sicer sledite navodilam, ki vam jih pošiljam, sedaj jih pošiljam na spletno stran www.jernejko.si. No, pa da še ne končamo, imam še eno zadolžitev za vas do konca tega tedna. Pa da to pobrišemo. In sicer kakšno zadolžitev? Eksperimentalno vajo bomo izvajali. Se opravičujem. In sicer jo boste izvedli vi doma, ker imate gotovo vse pripomočke. Naslov te eksperimentalne vaje je merjenje težnega pospeška z nitnim oziroma matematičnim nihalom. Kaj s tem mislim? Da če vam razložim, kak zadeva poteka. Prvo potrebščine, kaj potrebujete, štoparico. To imate, ker imate to na svojih telefonih. Vrvico. Lahko tudi nit, sukanec. In pa nekaj na mesto težke. Konec koncev lahko to kuli, karkoli. Samo da obesite kuli, lahko radirka, še boljše radirka. Da napravite nitno oziroma matematično nihalo. Dolžina je od tukaj je v peto nihalo pa do težišča, to je dolžina L. In naredili bote po dva seveda meritve na tabelo. Kjer to bo številka meritve, ena pojdite do recimo 6 in tukaj boste imeli nihajne čase, seveda v sekundah. Priporočam vam, da vsako meritev izvedete tako, 1, 2, 3, 4, 5 in tako dalje, tako da zmerite nihajne čase 10 nihajev. In potem na koncu podelite z 10 in zapišete vrednost. Za 2 enako, za 3 enako, 4 enako, 5 enako, 6 enako. Na koncu zaračunajte nek poprečni nihajni čas in na koncu je izračun. S pomočjo enačbe, ki jo poznate, ko smo govorili o nihalih in nihajnih časih, nihajni čas nitnega nihala izračunamo s to formulo L v lomeno z G, 2x, 2x pi, koren L v lomeno z G. Če zdaj tega nismo vzeli, mislim, da smo vzeli predhodno, dajte me spomniti, da še to obdelamo, ampak nihala mislim, da smo vzeli na koncu. Kakorkoli formuli imate,
če dam črtka na okvir. In iz te formule je potrebno izraziti težni pospešek in vstaviti noter poprečno vrednost za nihajni čas in izračunati g. G je 10, približno 10 zaokroženo. Za take natančne vrednosti ne boste dobili. Če boste dobili, super, odlično. Pomembno pa je, da ta utežka malo bolj masivna. Bolj kot je masivno, bolj še ena. Zdaj, tako le gledajte, da vam vrvice ne pretrga. Do konca tedna, tako da boste tudi oddali tiste naloge, glede današnje snovi, do konca tedna, prosim. Držite se na vodil, bom še pripel na vodila zraven. Torej, drži se na vodil, pošli vse na mail, zapiske od predavanj, rešene naloge in pa eksperimentalno vajo. Super, torej, hvala, da ste bili z mano in se vidimo, upam, da kmalu.